Pred hišo Stare trte na Mariborskem lentu so slovesno opravili tradicionalni rez najstarejše trte na svetu. Obrezovanje trte je najpomembnejše opravilo, saj sta od njega odvisna rast in pridelek. Tradicionalno ga opravijo zadnji teden februarju ali prvi teden marcu. Letos pa so zaradi slabšega vremena prireditev prestavili. Letos nam je malce gode vreme, že pred 14 dnevi bi moral biti ta dogodek, pa se je zgodil danes, ni prepozno. Približno čez 200 dni, zadnjo nedeljo v septembru, bo trgatev in takrat bomo zelo natančno videli, kako se je današnje delo obrestovalo. Res je, eden najpomembnejših dogodkov, trto je treba prikrajšati, zato da je grozdje kasneje lepo razvito, da ga je neka omejena količina in na ta način tudi ohranjamo trto. V Mariboru za rezijo najstarejše trte pa skrbimo tudi zato, da širimo njene potomke doma in po svetu. Letos je mesto Maribor v dar poklonilo 9 cepičev, 6 jih ostaja v Sloveniji, 3 pa bodo uspevale v tujini, na Hrvaškem, Črni gori in Romuniji. Če omenim recimo v Sloveniji, rasla bo ob rojstni hiši Ignacija Boršnika v Cerkljah na Gorenjskem, ob novem obnovljenem šolskem poslopju v Vodicah, prav tako na Gorenjskem, potem gospod Stanko Habjanič, ki je postavil največji klopotec, bo posadil ob tem klopocu, ki je atrakcija Prlekije, potem zavod Marjanum, grad Prem in še kakšen dobitnik je. Med prejemniki trte je tudi sorodnik Ignacija Boršnika, po katerem se imenuje največji gledališki festival v Mariboru, Boršnikovo srečanje. Ja, to nam ogromno pomeni. Ne? Maribor in Boršnik sta povezana že 50 let in od danes naprej bo pa še Stara trta in Cerklje, Boršnikov rojstni kraj. Trto mu posadil na domačije, kjer se je rodil Ignacij Boršnik, tako da bo... Upam, da bo uspevala kljub temu, da je Gorenjska ni vinorodna dežela. Tudi gospodar Stare trte in župan Maribora dr. Andrej Fištravec je poudaril, da je res začetek novega leta za najbolj prepoznavno vinsko trto na svetu. Danes tukaj smo uradno z certifikatom predali 9 krajem Sloveniji, Hrvaški, Romuniji, Avstriji, Črni gori. Potom cepič najstarejše trte na svetu in vsako teh krajev je povedal ob tem zelo zanimivo zgodbo njihove vinske kulture in sploh njihovega sedanjega sodobnega življenja, ki jim ga bo pomagala sooblikovati tudi naša potomka tukaj z Lenta. Iz grozdja več kot 400 let Stare trte letno pridelajo približno 25 litrov vina. Čeprav je še prezgodaj napovedati, kakšna letina nas čaka, zagotovo vemo, da bodo odslej cepiči rasli tudi drugod po Sloveniji in tujini.